Sem Tomislav Hečimović, kirurg splošne bolnice Novo mesto, ki se v glavnem ukvarja z abdomnom, velikimi operacijami črevesja. Danes pa se pogovarjamo glede dana stomistov, ki so pri nas pri vseh teh operacijah pogoste. Nažalost so zelo nujne in veliko krat rešujejo življenja, ampak danes tudi z življenjem stomom je zelo prilagojeno, olažanje, ko je prej, tako da mislim, da je to eno veliko olajšanje za bolnike v nažalost težkih situacijah, ampak tudi dobro za njihovo zdravje in bodočnost. Preventivni program SWIT je eden izmed redkih programov, ki lahko ne samo zdravi oziroma odkriva zgodnje stadije raka na debelem črevesu, ampak lahko ta rak tudi preprečimo. Gre dejansko za eno izmed redkih oblik raka, ki ga lahko preprečimo s presejanjem. To pomeni, da navidezno zdrave ljudi iščemo in pri tistih, pri katerih obstaja velika verjetnost, da zaradi sprememb, ki se dogajajo v črevesni sluznici, se lahko razvije rak, da te odkrijemo v začetni fazi oziroma ko bolezen sploh še ni razvita, ko se pojavijo predstopne raka. Se pravi, cilj preventivnega programa SWIT je odkrivati zgodne oblike raka na debelem črevesju in danki oziroma bolezen celo preprečiti. Zdaj samim programom odkrijemo več kot 70% rakov, ko onkološko zdravljeno še ni potrebno, kar pomeni, da je tudi kvaliteta življenja teh bolnikov oseb bistveno drugačna oziroma praktično ne čutijo nobenih posledic, ker je bila bolezen odkrita dovolj zgodaj. Zelo pomembno je torej, da sodelujemo v samem programu, da se odzovemo v program, kajti to je najboljša preventiva raka na debelem črevesju in danki. Jaz zelo pogosto rečem, da v življenju se nam pogosto zgodi, da mislimo, da za nobeno stvar ni prepozno, vendar pa osebno ravno pri rakavih obolenjih je lahko kdaj prepozno, tako da zelo pomembno je, da se odzovemo v program in na tak način rešimo svoje življenje. Nas članov oseb se stomo je približno 60, 50 je pa še partnerjev zakonskih, kakorkoli se družijo, starejši, ko umirajo, eni pa se priključijo novi prijatelji. V društvu delujemo že od leta 1988, 10 let je bila sekcija Ljubljanskega društva, zdaj imamo pa že 21 let samostojno društvo, ko smo vključeni v zvezo. V zvezi nas je vključenih približno 700, na žalost, odkar je SWIT program je nas 2700 oseb se stomo, prej je bilo nas pa 1700. V društvu pa v zvezi se pa članstvo nekaj dosti bistveno povečalo, koliko se je osebe se stomo. Tam se je povečalo za 1000, v društvih se pa ni skoraj nič. Delujemo na Dolenjskem, v glavnem Bela krajina, Novo mesto, Trebnje, imamo dve sekcije, jaz sem tudi obenem predsednik sekcije Trebnjega, imamo tudi še enega, ki je predsednik sekcije Bela krajina, tu je Žugel Franc. Imamo tudi organizirano prostovoljstvo, jaz sem med drugim tudi prostovoljec za Trebnje z okolico, potem imamo tudi Beli krajini, gospod Žugel za prostovoljci, da učlenijo nove člane, pa Gorenčeva Majda je za Šentrnej tudi po okolico, tako da smo kar dejavni na celotnem področju Dolenjske. Imamo razna srečanja v društvih, izlete, ekskurzije, ročne spretnosti delamo, kakšne čestitke, voščilnice za novo leto, kakšne ekskurzije. Nas financira FIHO preko ILKO zveze in članino imamo tudi še celine nekaj poberemo, včasih kakšen, kjer kaj donira, kakšne firme, obrtniki, tako da imamo se lepo, kjer še ni, prijte v naše vrste, vam bo lepo. Jaz sem tudi zaprl se vas iz začetka, potem sem pa videl, da je tu v društvu in veliko ljudi, ki so se zaprli, niso prišli, kaj nisem prešel, nisem videl, da je prvo stok lepo in med seboj se najbolj vidimo, ki se pomagamo, men tu paše, pri pomočki, tam v društvih zveš več, kakor pa od bolnišnice, sestre, pa tu nimajo tukaj časa, da so vsak mu svetili do kraja. Tisto glavno je, ne, in če vprašati pomagajo, lepo, brez nas ne bi, brez njih ne bi pri mi preživeli, dali nam še na možnost, ko so nam stome naredili. Imenuje sem pa osebe iz stomo, uradno, ne. Hvala lepa.
Radio Krka 106,6.